Bodi, tako da si v polnosti in pristnosti, tu si zato, da bi zacvetela, tu si zato, da bi zacvetel. Kam te vodi duša, kam te vodi srce, kaj bi naredila ljubezen, če bi ti bila ljubezen, če bi ti bil ljubezen, kaj bi naredila, kam bi šla, kaj bi rekla, kdo bi bila, kdo bi bil, če bi bila res ljubezen. Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moji dragi, kako, kaj danes sledite svojemu srcu, sledite ritmu srca, uživate, da ste to, kdo ste, čudovita si že zdaj, čudovice že zdaj, zdaj pa še samo malo bolj odpri srce ljubezni. Naj se pretaka skozi tebe, naj se pretaka v vsako celico tvojega telesa, v vsako celico tvojega uma, v vsako celico tvojega srca in seveda naj se ljubezen še bolj pretaka v tvojo dušo. Ti si ljubezen, zdaj pa ji dovoli sijati še bolj iz tebe navzven. Naj bo ta ljubezen nalezljiva, da se širi po vsem planetu. Zdaj pa izbiraj malo več sreče, izbiraj malo več radosti, izbiraj malo več veselja. To je tvoje življenje, kako ga zares želiš živeti, kaj zares ljubiš. Zdaj pa to delaj še bolj. Sledi svoj navdihnjeni akciji, bodi to, da si v polnosti in pristnosti, tu si zato, da bi zacvetela, tu si zato, da bi zacvetel, kam te vodi duša, kam te vodi srce, kaj bi naredila ljubezen, če bi ti bila ljubezen, če bi ti bil ljubezen, kaj bi naredila, kam bi šla, kaj bi rekla, kdo bi bila, kdo bi bil, če bi bila res ljubezen. Zdaj pa še odprimo srce, malo bolj ljubezni, da še malo bolj zasijemo v svojih pravih, pristnih, srčnih, srečnih barvah. Tu smo zato, da bi cveteli, tu smo zato, da bi uživali življenje, da bi bili veselje, da bi bili radost, da bi bili izpolnjenost, da bi z lahkoto sprejemali obilje, ki je za nas. Zdaj pa še malo bolj odprimo srce ljubezni, kajti ko smo ljubezni, takrat zares ljubezen še bolj sije skozi nas. Lep, čudovit, izjemen dan, sledi svojemu srcu, sledi svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell. In nikoli ne pozabiti, čudovita si že zdaj, čudovice že zdaj in seveda še bolj prisluhni svojemu srcu. Lep, čudovit, izjemen dan. Adio, čau.